Tukaj imam seme od amaranta, ekološko seme, katerega bom spet informiral o svojem zdravstvenem stanju. Ga bom dal na jezik, v usta, da bo imel informacije o meni. To bo trajalo 9-10 minut. To je tako varno, da je seme ekološko, ker in zemlja, in človek ima bakterije, ima mikroorganizme in če sadimo, sejemo rastline, semena, ki niso ekološka, ta semena uničujejo bakterije, mikroorganizme in v tleh in v človeškem telesu, ker to so dobesedno strupi, katere pa danes, v današnjem času človek, da ne bi še naprej uničeval svojega življenja, življenja na našem planetu, zato moramo paziti, da res sejemo, sadimo ekološka semena, ekološke sadike.